gladino napisana. A to ni več ista voda. Nevidna se zdi zla runa, v severni veter zarisana. A to ni več isti veter. Nevidna se zdi zla runa, s prstom na vrata začrtana, a ta vrata ne držijo več v isto hišo. S polnimi usti peska govori, kdor se opravičuje, obžalovanje dejanja ne izbriše.